Ja, moje ime je David Klepe, sem mladi raziskovalec v oddelku za krajinsko arhitekturo. Danes bom predstavil rezultate projekta, ki smo ga izvedli pod vodstvom docentke dr. Naje Marot. Ukvarjali smo se z mestnim turizmom. Kot izhodišče za ta projekt in raziskavo smo izhajali iz tega, da je mestni turizem bil vrsta turizma z najvišjo stopnjo rasti v zadnjem obdobju. Približno več kot četrtina vsega turizma v Evropi že predstavlja mestni turizem. Tudi proučevanje mestnega turizma, zlasti v tujini, se čezdalje bolj razvija. K temu pa predvsem vodi pojav prekomernega turizma oziroma pojav negativnih učinkov, ki jih lahko ta dejavnost povzroči na kakovo življenje v mestih. Turizem ima namreč številne multiplikativne učinke, se pravi z eno dejavnostjo vpliva na več sfer v mestu in imajo tudi zelo močno prostorsko dimenzijo. Prebivalstvo prepoznava te učinke lahko kot pozitivne ali negativne in lahko tudi vodijo do odpora prebivalstva proti turistom oziroma razvoju turizma. Pandemija ni bila ravno v planu pri pripravi projekta, vendar je ta projekt bil zelo zaznamovan za pandemijo COVID-19. Ta je namreč popolnoma zaustavil turizem v številnih mestnih destinacijah, saj so se te izkazale kot najbolj občutljive na to vrstne nepredvidljive dogodke, zlasti mesta z visokim deležem tujih turistov, kamor spada tudi Ljubljana in Maribor, ki imata več kot 90 oziroma 95% tujih turistov. Ti dve mesti so zanimivi tudi zato, ker sta imeli najvišje oziroma med najvišjimi stopnjami rasti turizma v Evropi v preteklih 5 letih pred pandemijo. Ti rezultati so nastali s tekom projekta Mestur, ki je bil financiran s strani ARRS kot temeljni raziskovalni projekt, 3-letni projekt z 4 projektnimi partnerji, Biotehniška fakulteta kot vodilni partner, potem pa še Ekonomska in fakulteta za družbene vede z Univerze v Ljubljani ter Filozofska fakulteta Univerze v Mariboru. Raziskovalna skupina je bila pa zelo interdisciplinarna, bili smo geografi, prostorski planerji, ekonomisti, sociologi, krajinski arhitekti. Za izhodišče smo si zastavili 2 raziskovalni vprašanji. Prvo, kakšni so prostorski in družbeni učinki mestnega turizma? In kot drugo, kakšne rešitve, če že obstajajo, ponujata prostorsko načrtovanje in turistični management za omilitev teh učinkov in katere bi potencialno lahko še ponudila? Delo je bilo organizirano v 4 delovnih paketih. Prvem smo analizirali urbani turizem z pregledom literature, pregledom trendov, podatkov. Pravili smo anketo z 600 turisti v Ljubljani in 100 turisti v Mariboru ter pripravili profil mest. Drugem smo pregledali prostorsko dimenzijo mesta preko identifikacije učinkov in pa prostorske analize oziroma kartiranje turistične infrastrukture ter marketinga in upravljenih poti z vidika turistov. V tretjem smo pregledali trenutne prakse upravljanja in potem smo vse skupaj združili v naš predlog modela vzdržnega upravljanja urbanega oziroma mestnega turizma, ki smo ga tudi na primeru obravnavanih mest overili. Zaključne ugotovitve so, da je mestni turizem vsekakor nekakšna posebna zvrst turizma in da se kot taka tudi zelo hitro spreminja. Napram drugim vrstem turizmom je bolj prostorsko pogojena, ker obravnavamo znotraj mestnega turizma vse vrste turizma, ki se dogajajo v mestnem prostoru, se pravi kongresni, kulturni, športni, festivalni, tematski turizem, tematični turizem in vse podobne zvrsti turizma se upoštevajo pri mestnem turizmu. Zaznavno tudi povečanje povpraševanja po avtentičnih doživetjih in tudi povečanje lokacijsko-specifične turistične ponudbe. Prihaja tudi do tako imenovanega novega mestnega turista. Ta obiskovalec ne želi samo videti glavnih znamenitosti, ampak se želi počutiti kot del mesta za tisto kratko obdobje, ki je tam nastanjen. Se pravi, zanimajo ga tako imenovane neturistične dejavnosti in prostori v mestu, kar pa seveda lahko povzroča še dodaten nekakšen preplet obiskovalcev in prebivalcev, kar je seveda lahko in dobro in slabo.
Če pogledamo podatke v Sloveniji, vidimo, da je mestni turizem res zelo uveljavljena zvrst turizma, predstavlja približno več kot četrtina obiskovalcev Slovenije zahaja v mestne destinacije. Pri tem pa je značilen krajši obisk napram drugim destinacijam, zato se ustvari v mesti približno 20% nočitev. Imajo pa te destinacije tudi najvišji indeks rasti v preteklem dobju. Tudi tu smo primerjali z letom 64 število delež nočitev glede na tip destinacije in vidimo, da večina deležev ostaja približno enakih. Edini delež, ki se pa res močno povečajo, pa delež Ljubljane, ki je v zadnjih 10 letih res eksplodiral. No. Tudi pa, če potem bolj podrobno pogledamo deleže obisk drugih mestnih destinacij v Sloveniji, pri vseh zaznamo trend rasti, najbolj izstopajo predvsem Maribor in Kranj, tudi Koper, pri katerem zaradi odcepitve Ankarana imamo en velik padec, ampak še vedno je trend pozitiven. Potem pogledali smo tudi razvoj turizma v širšem srednjeevropskem prostoru, analizirali smo 10 srednjeevropskih mestnih destinacij in videli, da vseh se zaznava rast te dejavnosti in predvsem promocija, vendar se različni faktori vplivajo na to, kako ta rast te dejavnosti se res realizira. Zanimivo je, da nekatera večja mesta imajo manjšo rast in tudi imajo zaradi tega, ker so bolj regionalna gospodarska središča znotraj večjih držav, imajo drugačno strukturo obiskovalcev. Je pa tudi bilo pri prostorski analizi vseh teh destinacij, smo opazili, da prihaja do zelo podobnih, da se v vseh teh mestih promovira podobne stvari in tudi vse so skoncentrirane v mestnih središčih. Tako da so vse destinacije kot take pravzaprav zelo, zelo podobne. Tudi turistični promocijski materiali bi lahko, če ne poznaš destinacij, bi lahko zamenjali med sabo, so zelo, zelo podobne stvari oglašujejo. Če še enkrat postavimo Ljubljano in Maribor v ta mednarodni kontekst, vidimo, da imata naši mesti res daleč najvišjo rast turizma v preteklih 5 letih pred pandemijo. Najbolj zanimiva je mogoče primerjava Ljubljane in Graca, ki sta imela 2014 enako število nočitev. V 5 letih je Grac ostal približno na isti ravni, medtem ko Ljubljana več kot podvojila število opravljenih nočitev v destinaciji. Preverili smo, kako mestni turizem učinkuje na različne sfere v mestu. To so bile družba, gospodarstvo, okolje in prostor ter upravljanje. Zaznali smo močne učinke na vseh področjih, s tem, da je bilo največ zaznanih pozitivnih učinkov na področju gospodarstva, največ negativnih pa na področju okolja in prostora, zlasti na vezavi na trg nepremičnin. Močno narašča namreč cene najema in nakupa nepremičnin v turistično zanimivih območjih in pa tudi če zdalje bolj prihaja do spremembe rabe in zasebnega in javnega prostora v prid turizma. Oziroma tako imenovani pojav turistifikacije in Airbnbizacije mest. Zanimivo pa bilo, da mogoče nismo opazili, da podatki niso potrdili nekaterih izmed očitkov turizmu, se pravi na primer, da se mestna središča praznijo, tega podatka vse zaenkrat še ne kažejo in pa tudi na primer povečana stopnja kriminala ni nakazana z evidenc policije v Ljubljani in Mariboru. To so na primer primerjava za Ljubljano ekonomski in pa okoljsko-prostorski učinki, ker vidimo, da imamo res pri okoljsko-prostorskih smo zaznali res mnogo več negativnih učinkov od pozitivnih. Kot že omenjeno, je pandemija močno posegla in naš projekt in v sam turizem. Problem se je pokazal, da strategije turizma ne naslavljajo nobenih nepredvidenih dogodkov, nobenih planov in kriznega menedžmenta ni bilo predvidenih v nobenem izmed dokumentov, ne na lokalni, regionalni ali nacionalni ravni. In pa še bolj se je pokazal, da je prav mestni turizem med najbolj občutljivimi. Vidimo, da na primer v letu 2020 je v Ljubljani bil pad nočitev 77%, v Mariboru 57%, s tem za primerjavo v Sloveniji je bil pad 42%. Ponudniki so se tudi seveda mogli prilagoditi na te nove razmere in so bili zelo različno
prizadeti glede na vrsto storitve in pa ukrepe, ki so jim bili predpisani ali pa so jih sami izvajali. Se pa tudi pokazala kriza kot priložnost, veliko ponudnikov je naprimer prenavljalo infrastrukturo ali digitaliziralo ponudbo ali pa so izkoristili ta čas za premislek o nadaljnem razvoju. Naslednje smo preverjali prostorsko koncentracijo turizma v mestnih destinacijah in smo razbrali, da je res prihaja do močne koncentracije turistične dejavnosti na ožje območje mestnega središča. Slabo se tudi izvaja celovito prostorsko upravljanje in pa nimamo pravzaprav usmirjenja razvoja nove infrastrukture. Že nasplošno je slaba, potem pa prostorsko specifične pa sploh ni. In pa prihaja do koncentracije turistične infrastrukture, kar vidimo naprimer na levi strani karta turističnih storitvenih ponudnikov v Ljubljani in pa na desni prihaja tudi do promocijske koncentracije turizma. To je namreč analiza tiskanih in spletnih vodnikov za turiste, kam usmerjajo obiskovalce in vidimo, da vse pravzaprav skoncentrirajo na to ožje območje mestnega središča, tako da potem ni bilo presenetljivo, da smo tudi videli pri analizi upravljenih poti turistov, da so res v zelo veliki meri skoncentrirane to ožje območje in tudi te poti, ko grejo mogoče malo ven, to je mogoče 2-3 turisti iz 600-ih, da so zašli ven iz centra in še to je bilo skoraj izključno zaradi tega, ker je bila njihova nastanitev v tistem območju. Sicer pa se najbolj gibljajo v res majhnem območju starega mestnega jedra. Zaznali smo tudi, da turistično upravljanje ne upošteva teh prostorskih pristopov in metod in pa da prihaja do pomanjkljive obravnave turizma v prostorskih aktih in strategijah. V zadnjem koraku smo razvili model integralnega upravljanja mestnega turizma, ki je lahko uporabljen tako za oceno stanja, kot za oblikovanje nadaljnih ukrepov. Razdelili smo ga v dva ključna stebra, do politike in deležnike, ki smo potem naprej delili na turistične, prostorske in ostale politike in pa deležnike na posameznike, civilno družbo, javni sektor ter zasebni sektor in v zadnjem koraku še potem glede na prostorsko raven, na kateri so, se pravi lokalna raven, regionalna, nacionalna in mednarodna. Model smo tudi aplicirali na primeru Ljubljane in Maribora. Se pravi, zeleno označuje delujoč segment, rdeče nedelujoč oziroma pomanjkljivo naslavljanje, sive pa so nekakšne sive lise, se pravi, tega sploh ni. Vidimo na primer, da so Ljubljana in Maribor destinacije v različnih fazah razvoja, da Ljubljana bo razvita, ima več segmentov pokritih. Je pa tudi jasno razvidno, da je zelo močen ta javni turistični sektor v Ljubljani, ki pravzaprav kroji razvoj turizma v mestu. Na drugi strani prostorsko načrtovanje oziroma prostorski javni sektor se je izkazal kot najšibkejši v tem modelu. Potem pri Mariboru je pa pač slika mogoče malo bolj medla, ker je pač kot destinacija tam še ne prihaja do nekih pretiranih učinkov mestnega turizma, tako da je pač tudi razvojne politike so še razmeroma bolj splošno zasnovane. Tako, diseminacija, v sklopu projekta smo na koncu zdali tudi knjige, tu imam par izvodov slovenskih pa angliških, dostopne so na spletu, pa lahko tudi vzamete tule oziroma lahko nas kontaktirate, če koga zanima. Imeli smo tudi sklepni dogodek, imeli smo številne predstavitve na znanstvenih konferencah, zdali nekaj poročil, zdali že dva članka, nekih imamo pa še v delu. Tako, to pa pač projektna skupina. Mi smo 4 sodelavci z biotehniške in potem 3 po eden iz vsakega izmed ostalih projektnih partnerjev. Tako da, najlepša hvala.